tukaj v Čatežu imamo odlične pogoje, vse kar si pač na pripravah v tem času lahko želimo, odlično igrišče z naravno travo, kar nam velik pomen, da se prilagodimo čim prej na to naravno travo, na kateri pač bomo igrali celo prvenstvo. Vse imamo blizu, hotel je odličen, bazeni so nam na voljo, tako da je tudi za regeneracijo zelo dobro poskrbljeno in se lahko po teh napornih treningih, da se lahko po teh napornih treningih čim prej regeneriramo in smo pripravljeni na nove izzive. Trenutno še to ni to, kar želimo, ampak do prvenstva je še kar nekaj časa. Upajmo, da bomo v Turčiji bili deležni dobrega vremena in da bomo lahko kvalitetno tudi tam trenirali in stopnjevali svojo formo, da bo potem 25, kako je najpomembnejše, na vrhuncu.